Gospod, da si obljubil duha, če bomo govorili tvojem imenu, da prosimo na duh, na vseh poslušalcih, na vseh, ki bodo govorili in pričevali danes. Na kratko prvo berilo, judovsko ljudstvo je grešilo, odpadlo od Boga tako daleč, da ni bilo več ozdravljeno, piše. In Judje so bili preganjani. Do druge svetovne vojne. V drugi svetovni vojni je Hitler iztrebil praktično vse Jude v Evropi. Potem so se zopet začeli vračati mali ostanek. Torej, od vseh glavnih taborišč je bilo tam nemških 2 milijona, samo v enih parih je samo 1000 preživelo. Judje so imeli 2000-letno kalvarijo po svetu, ker so odpadli od Boga, pravi Božja beseda. Zato tudi mi poslušamo Marijo, ki pravi, naj se spreobrnemo v Medžugorju, kajti da ne bomo prišli do tiste točke, ko ne bo več ozdravljenja, ampak samo še trpljenje. V Jezusu nas je Bog vzljubil in kdor pogleda Jezusa, kakor kačo v puščavi pri Mojzesu, bo ozdravel. Če pogledamo Jezusa s srcem, ozdravimo. In v Evangeliju, pravi, njihova dela so bila hudobna. Jezus je prišel, da v njem zopet stanemo in da naša dela postanejo dobra.
9. tednu poglabljanja naše vere in danes bomo malo spoznali, kaj je to izlitje Svetega Duha. Torej, vemo, da je Sveti Duh tretja Božja oseba, kaj pa je sedaj to izlitje? Marsikdo, oziroma včasih smo slišali krst v Svetem Duhu, ampak to ni nekako ta prava opredelitev, tudi teologi to zavračajo, ker pač pravijo, da krst doživimo oziroma prejmemo samo enkrat, sakrament Svetega krsta. Potem smo včasih tudi slišali, da bi naj to bilo osvoboditev Svetega Duha, da mi nekako v sebi dopustimo, da lahko Sveti Duh deluje v meni. Pa tudi ta beseda nekako ni tista prava, ampak nekako najbolj smo se zdaj, primerna beseda bi bila izlitje Svetega Duha, ki ga mi lahko doživljamo, seveda, če to dopustimo, dostikrat, pogosto. Seveda pa kristjani dobivamo tudi, oziroma prejmemo ta binkošni dar, ta Sveti Duh, po zakramentih krščanskega upeljevanja. To so zakramenti, kot je Sveti krst, ker postanemo deležni Božjega življenja, potem Sveta birma kot potrditev, to, kar smo že prijeli pri Svetem krstu, in pa seveda Sveta maša, Sveta Evharistija, ki jo obhajamo, in tudi tukaj deluje isti Duh. Lahko rečemo, da smo tako mi prejeli tako silno moč Svetega Duha, ni večje moči, kot je Sveti Duh, zato, da bi pri nas nekaj v nas bil to kot kvas, recimo kot seme, da bi nekaj zraslo, nekaj sklilo, nekaj prekvasilo. Seveda pa potem je vprašanje te rasti. Ali mi dopustimo, da raste v nas to seme, da se prekvaša ali pa ne. In tako je zdaj od tega odvisno, kako se mi prenavljamo. Torej, ali sprejmemo to milost prenove ali pa ne. Poglejmo malo, kaj pravi Božja beseda o tem Svetem Duhu. Torej, že Janez, oziroma že Jezus je obljubil Svetega Duha. In v Janezu, zdaj že znamo mi malo brati, ker smo že prejeli tole malo, kako se bere Božja beseda. Janez, 14. poglavje, 15. do 19. vrstica, pravi takole. Če me ljubite, se boste držali moje zapovedi, jaz pa bom prosil Očeta in dal vam bo drugega tolažnika, da bo ostal pri vas vekomaj. Duha resnice, ki ga svet ne more prijeti, ker ga ne vidi in ne pozna. Vi ga poznate, ker ostaja pri vas in bo v vas. Ne bom vas zapustil sirot, prišel bom k vam. Še malo in svet me ne bo več videl. Vi pa me boste videli, ker jaz živim in živeli boste tudi vi. In še dalje pravi v 26. vrstici. Tolažnik pa, Sveti Duh, ki ga bo Oče poslal v mojem imenu, on vas bo učil vsega in spomnil vsega, kar sem vam povedal. In dalje pravi tudi o Svetem Duhu, ko pa pride tolažnik, ki vam ga bom poslal od Očeta, Duh resnice, ki izhaja od Očeta, bo on pričeval o meni. In tudi vi pričujte, kar ste od začetka z menoj. Torej, Gospod oziroma Jezus poudarja, da nam bo poslal tolažnika, da nas bo Sveti Duh odkrival resnico, da ne bomo sprejemali to resnico, ki nam jo svet daje, ampak to resnico, ki nam jo daje Sveti Duh. In kaj še pravi? Pravi, da bomo prejeli moč v apostolskih delih, 1. poglavje 8. vrstica. Toda prejeli boste moč, ko bo Sveti Duh prišel nad vas in boste moje priče v Jeruzalemu in po vsej Judeji in Samariji ter do skrajnih mej sveta. Torej, Jezus obljublja, da bomo imeli moč. Mogoče malo pogledamo tole, kaj se je zgodilo potem, ko so Jezusa križali. Kaj se je zgodilo z temi apostoli? Ali so oni, bili pogumni potem naprej
ali pa so bili v strahu. Kaj se je zgodilo? Apostoli so se skrili, ne? Strah jih je bilo. Zdaj pa naš, ne? Ko so toliko bili z njim 3 leta, jih je poučeval, ampak oni so se potem skrili v strahu, v tisto dvorano, v to izbo, ne? Tam so potem molili, ampak njih ni bila ta Božja moč, ne? In niti niso še dobro razumeli o vsem tem, kam je Jezus govoril, duh resnice, ne? Bo prišel na vas, bo v vas, ne? On vas bo vsega učil, on vas bo vodil. Tega še niso takrat razumeli. Ampak, kaj se pa potem zgodilo? Na binkoštni dan. Kaj se je zgodilo v tej dvorani, ko so skupaj molili, pa Marija je bila z njimi? Takrat je prišel Sveti Duh, ki ga je Jezus obljubil. In dostikrat pravi, da je bil nad njihovimi glavi kot ogenj, ne? Pravi Božja beseda, kot ogenj. In o tem pravi takole tudi v apostolskih delih, 2. poglavje, 14. vrstica do 21. vrstice. Tedaj je vstal Peter z 11, povzdignil glas in jih nagovoril. Judje in vsi, ki prebivate v Jeruzalemu, to vedite in prisluhnite mojim besedam. Ti ljudje niso pijani. Torej, kaj se je zgodilo? Ko prišel Sveti Duh, so bili malo tako, bile danes čudni, ne? Kakor vi mislite, saj je šele 3. dnevna ura, temveč izpolnjuje se, kar je bilo napovedano po preroku Joelu. Joel je napovedal, in zgodilo se bo v poslednjih dneh, govori Bog, razlil bom od svojega duha čez vso meso, to je na vse človeštvo, in prerokovali bodo vaši sinovi in vaše hčere, in vaši mladeniči bodo gledali videnja, in vaši starci bodo sanjali v sanjah. Tudi čez svoje služabnike in čez svoje dekle bom v tistih dneh izlil svojega duha in bodo prerokovali. Ker tu že govori o karizmah, o teh darovih, ki tu daje Sveti Duh. In dal bom čudeže zgoraj na nebu in znamenja spodaj na zemlji, in kri in ogenj in dimne oblake. In potem še pravi v 33. vrstici, bil je povišan nad Božjo desnico in od očeta je prejel obljubo Svetega Duha in tega Duha je razlil, kakor vidite in slišite. Torej, to se je zgodilo takrat na binkoštni dan. Bili so veseli, govorili so jeziki, izgledali so tako srečno, tako da bi bili malo pijani, ne? Kdo bi to razumel? Torej, gremo nadalje k temu izlitju Svetega Duha, to je milost prenavljanja v meni, milost prenove. Pri zakramentih, pri krstu, birmi, Evharistiji smo že prejeli Svetega Duha. Torej, zdaj je vprašanje, kaj je s to našo rastjo? Lahko vidimo tako med nami, ne, pri nekaterih ni nobene rasti. Ni sadov, so, kakor pravi to Sveto pismo, so kakor mrtve veje. Pri velikem številu so sadovi pičli, ne, ljudje smo mlačni tako, ne. In tu Gospod nima neke podlage, kjer bi lahko delal, kjer bi lahko nam dajal te svoje milosti. Potem so določeni kristjani, kot rečemo, izročila, ne. Torej, ker je moja mama meni tako naučila, bom jaz tudi tako, ne, bom hodil v cerkev, se pravi, ni se sam izročil Jezusu, nekako se ne veruje, da je živi Jezus tu med nami. Potem so tudi taki verniki, ki samo nekako z razumom sprejemajo Jezusa. Ne, Jezus je, ne, ni pa nekako v srcu ta vera, ni neke prave te ljubezni, samo z razumom. Torej, dosti ljudi je izgubilo tudi ta čut za greh. Ne, se potlači ta vest in se izgubi ta čut za greh. Torej, v manjšem številu, ne, pa najdemo tiste pristne sadove duha, ne, vernikov, ki nekako želijo živeti tako, kot
nas uči Bog. Prenova je Božji dar sedanjemu svetu, da se zavemo resničnosti Svetega Duha. Jezus je namreč rekel na šotorski praznik, če je kdo žejen, naj pride k meni in naj pije. Kdor veruje vame, bodo, kakor pravi pismo, iz njegovega osrčja tekle reke žive vode. To pa je rekel o duhu, ki ga bodo prejeli tisti, kateri so prejeli vero vanj. Duha namreč še ni bilo, ker Jezus še ni bil poveličan. Torej, Sveti Duh je prišel potem, ko je bil Jezus poveličan. Torej, pravi na ta binkošti dan. Torej, tu, ko govori o tej živi vodi, to je Jezus, Sveti Duh pa je gibanje, tok, ki povzroči, da voda teče in privre na dan. In lahko vidimo tudi po mnogih pričevanjih, tudi na tem seminarju, ko nam moški pričujejo, smo že lahko slišali, kaj je naredil Sveti Duh v njihovih življenjih. Torej, padejo razni okovi, ni neke te sužnosti več. Pa malo pogledamo zdaj, kaj so pa zdaj te posledice izlitja Svetega Duha, kaj se zgodi, ko se mi odpremo temu, da bi prejeli Svetega Duha. Rekla, največji ta dar nekako, ki ga takrat prejmemo, je Jezus Kristus, da ponovno odkrijemo, kdo je on, da poglobimo odnos z njim, da spoznamo, da je Jezus živ, da ni samo bil Jezus tam pred 2000 leti, ampak da je danes z njim, da sem lahko z njim, da se lahko pogovarjam z njim. Potem tudi vsi ti, ki so se spreobrnili, z veseljem berejo Božjo besedo, Sveto pismo in z njim spoznavamo resnico. In tudi Sveto pismo govori v Janezovem evangeliju, 14. poglavje, 26. vrstica. Še veliko vam imam povedati, a zdaj ne morete nositi. Ko pa pride on, Duh resnice, vas bo uvedel v vso resnico, ker ne bo govoril samo od sebe, temveč bo povedal, kar bo slišal in oznanjal vam bo prihodnje reči. To lažnik pa, Sveti Duh, ki ga bo Oče poslal v mojem imenu. On vas bo učil vsega in spomnil vsega, kar sem vam povedal. Torej, če želimo biti oziroma spoznavati to resnico, je potrebno, da kličemo Svetega Duha, da beremo Božjo besedo in da tako, na takšen način vedno bolj spoznavamo resnico sveta, resnico v meni, v vsem. Kaj se potem tudi spodbudi pri teh, ki prejmejo to izlitje? Nekako to bratsko sožitje, da smo skupaj, da skupaj slavimo Gospoda, da postanemo tako občestvo, da dobivamo razne milosti, kot je odpuščanje, da odpuščamo tistim, ki so nas prizadeli v svojem življenju. Smo bolj sposobni ljubiti, se povezovati z drugimi ljudmi. Tu imamo tudi eno sliko iz Medžugorja, ko nas je bilo cirka tam čez 500 ljudi in skupaj smo tako z dvigovanjem rok slavili Gospoda, bili smo skupaj v edinosti eno. Zgodi se tudi duhovna svoboda. Torej, Sveti Duh nas osvobaja, da lahko postopoma opustimo vse, kar se ne ujema z Jezusovim evangelijem. Torej, videli smo že, kako so določeni ljudje opustili mamila, da zakonce, ki so se začeli ponovno ljubiti, duhovnike, ki so ponovno odkrili svoj poklic, da so bili odstranjeni razni strahovi, razna ozdravljenja. To so vse pravzaprav vidne posledice delovanja Svetega Duha. Seveda je posledica tudi rast sadov Svetega Duha, ker smo torej bolj svobodni, smo osvobojeni teh suženjskih vezi, se zgodi to, kar piše tudi v Svetem pismu, sad Duha pa je ljubezen, veselje, mir, potrpežljivost, blagost, dobrotljivost, zvestoba, krotkost,
samoobvladanje. In potem lahko mi presojamo, če imamo mi to v sebi, koliko je v meni Svetega Duha. Pogledamo, kje sem jaz šibek. Ali sem šibek v potrpežljivosti, zvestobi, recimo, ali sem nezmožen ljubiti. Se presojam, koliko dopuščam, da Sveti Duh meni deluje, da me prenavlja. Potem tudi ponovno odkritje cerkve je posledica izlitja Svetega Duha. Ker namreč Duh ne ločuje, temveč zedinja. In nekako cerkev potem odkrijemo pod novim vidikom. Institucija brez karizem umira. Ampak karizme brez institucije pa vodijo v nered in zmoto. Torej mi rabimo cerkev. In Jezus ni zastonj postavil cerkev, ko je rekel Peter, ti si skala in na tej skali bom se zidal svojo cerkev. In ta cerkev deluje tako, da nas varuje pred neredom in to zmoto, in imamo cerkveno učiteljstvo in to je za nas pomembno. Ponovno tudi poglobimo odnos z Marijo, Božjo materjo, ki je imela to pomembno vlogo v naši rešitvi. Ona je bila pokorna Duhu in nam je dala Jezusa Kristusa, ker je rekla, brez da bi vprašala kako, zakaj, je rekla, gled, dekla sem Gospodova. In je najbolj karizmatična med ljudmi, vedno je poslušala glas Duha. Nikoli ni užalostila Svetega Duha in je bila navzoča pri rojstvu naše cerkve. Seveda se potem tudi kot posledica izlitja prejmemo tudi karizme. In kdor se prenavlja v Svetem Duhu, jih prejme, karizme ali darove, lahko rečemo. Karizem je ogromno, če samo tule omenim karizma, recimo petja, modrosti, vere, poučevanja, sočutja. Karizma molitve v jezikih, razlage, vedenja, preroštva, za katere pa že moramo imeti tudi nekaj znanja ali pa tudi jih razločevati. In kakšni so pogoji, da sprejmem te milosti prenove v duhu? Pomembno je to duhovno oboštvo. To milost sprejmejo tisti, ki se zavedajo, da sami od sebe ne morejo ničesar, da potrebujejo živega Boga, da so brez njega krhki in slabotni. Če se spomnimo nazaj, tudi brez Svetega Duha, kakšni so bili učenci, preden so prejeli Svetega Duha, v strahovih. Ne? Torej se vprašamo, če smo tudi mi kaj v strahovih. Nas je česa strah? Ker če smo polni Svetega Duha, tam ni strahu. Potem biti kot otroci. V Lukovem evangeliju, v 10. poglavju, 21. do 22. vrstice pravi, prav tisto uro se je razveselil v Svetem Duhu in rekel, slavim te, Oče, Gospod neba in zemlje, ker si to prikril modrim in razumnim, razodel pa otročičem. Da, Oče, kajti tako ti je bilo všeč, vse mi je izročil moj Oče. Nihče ne spoznava, kdo je sin razen očeta in nihče, kdo je oče razen sina in tistega, komor hoče sin razodeti. Torej, gre se za to, da mi nekako za to otroško vero verujemo to, kar nam pravi Božja beseda, to, kar nam govori tudi cerkveno učiteljstvo, da se znebimo tega intelektualizma, če nas ovira na tej poti do Gospoda. Torej, ne smemo biti tisti, ki se zanašamo samo na razum. Ne? Da rečem, ja, verujem, vem, da je to resnica, kaj piše v Svetem pismu, da to vzamem za res.
Pravi tudi Božja beseda, uničil bom modrost modrih, razumnost razumnih bom zavrgal. Popolnoma moramo verjeti Očetu in Jezusu, ki nam pošilja Svetega Duha. In goreče si je treba želeti ta vdor, želeti si, da prejmem Svetega Duha, da se ne ravnam kakor svet in da ga prosimo, ker tudi Gospod pravi, prosite in se vam bo dalo. Kako smo deležni te milosti, če izpolnimo te pogoje? Torej moramo predvsem poudariti tudi to, da Duh deluje, kjer hoče, kadar hoče in kako hoče. Ne moremo ga nekje okleniti. Vsak kristjan pa je poklican, da prejme polnost Svetega Duha, ker to je Božja volja. Bog to želi. In kako nam danes ta Duh kaže pot? Kako? Torej, mi smo dobili oblast, da prosimo, da ga lahko prosimo. In pravi tudi, če torej vi, ki ste hudobni, znate dajati svojim otrokom dobre sadove, koliko bolj bo nebeški Oče dal Svetega Duha tistim, ki ga prosijo. Torej, Gospod nam bo vedno dal Svetega Duha, če ga mi prosimo. In prositi je treba skupaj, ker Gospod vedno poudarja, kjer sta 2 ali 3 zbrani, tam sem jaz sredi med njimi. Vedno spodbuja zbiranje v Jezusovem imenu. Ko jih je nekaj zbranih v Jezusovem imenu, ima njihova prošnja posebno ali pa večjo moč. In takrat se lahko tudi opremo na vero bratov in sester v Kristusu. In pravi Božja beseda, resnično povem vam tudi, če sta 2 izmed vas na zemlji soglasna v katerikoli prošnji, jo bo slišal moj Oče, ki je v nebesih. Torej Jezus vedno spodbuja to skupno molitev, da tudi skupaj prosimo. In prosimo tudi za polaganjem rok. To je molitvena gesta in izraža jasno zavest tistih, ki molijo, da molijo. Tisti pa, ki mu položijo roke, se tudi jasno zave, da molimo takrat prav zanj. Ta gesta je bila med kristjani povsem običajna, ker je tudi evangelska. In uporablja se tudi pri birmi, ko botri položijo roko na birmanca. In tudi Jezus je tako delal, da je polagal roke. Torej, ker je Božja volja, da se takole zbiramo, da skupaj prosimo, da skupaj slavimo, da nas Gospod prenavlja, bomo sedaj tudi poslušali še enega moškega, Bogdana, torej pričevanje od moškega, da nam tudi on pove, kako je pa Sveti Duh njega spremenil. Torej, danes sem bil povabljen, da vam pričujem o času, predno sem obiskal Medžugorje in pa o času potem. To se je zgodilo leta 2012. Kot smo že slišali, naša družina, sadovi naše družine, v kateri sem gor rastel, so bili bolj pičli. Vzgojen sem bil v tradicionalni katoliški družini, kjer se je hodilo k maši, praviloma vsako nedeljo, potem verouk, obhajilo, birma, skratka vse po nekem regle-rehto, skratka en dopisni član, katoličan bi rekli še več. In res pogovora o veri je bilo v naši družini bolj malo. Z očetom praktično skoraj nič, z materjo sicer nekaj več, vendar je bilo vedno v ospredju delo, učenje, šola, gradnja hiše in ko je prišel čas pubertete, se je število teh vprašanj povezanih z vero pri meni začelo pač eksponentno naraščati. Zadovoljivih odgovorov pa je bilo bolj malo. Mater, predvsem, na katero so bile naslovljena večino vprašanj, v njeni preprosti veri temu pač ni mogla slediti in tudi znala ni slediti. Tako sem ostajal več ali manj sam v tem svojem svetu neodgovorenih vprašanj, vendar nisem pa obupal.
Poiskal sem si jih po svojih pač najboljših močeh. V tem času tudi sem začel pogosteje zahajati v gore, ker sem iskal smisel življenja in odgovore na neodgovorjena vprašanja. Vendar nekaj še mi je vedno manjkalo, čeprav takrat se še tega nisem zavedal. V vsem veličastju gora sem našel čudovit in neizpodbiten dokaz o obstoju nebeškega Očeta. Čutil sem, da ga tudi vedno čutim tesno ob sebi, ob vseh mejnih situacijah, predvsem kadar je šlo za preživetje. Takrat sem tudi čutil eno prvinsko potrebo po zahvalni molitvi, vendar nič več. Z nebeškim Očetom sem se nekako ostal nekje na distanci. Vladalo je nekakšno medsebojno spoštovanje in predvsem pa zanašanje na lastne moči in na lastno znanje. Ko sem dopolnil 30 let in sem se poročil in si ženo uredil manjše stanovanje pri svojih starših, ta sreča ni trajala dolgo. Zamenjala je žalost in prizadetost, ker v zakonu ni bilo otrok. To je bil čas, ko se je v naši hiši razen moje matere še najmanj molilo in tudi hodilo v cerkev. Edino mater je bila tista, ki je zvesto vsak teden hodila tudi tu sem, na ložnico in tudi na kurešček, moliti za vso družino, jo izročati Jezusu in Mariji. Pri tem je morala marsikaj požreti tudi kakšno pikro pripombo z moje strani, češ, zakaj mora tako pogosto hoditi sem pa na kurešček, ko da nimamo tudi svoje cerkve na Pobrežju in tako naprej. Po 8 letih preizkušenj življenja v grehu, prerekanj, trme, vztrajanj, obupavanj, se je Gospod osmilil tudi moje družine in dopustil, da se nam je rodil prvi otrok in 2 leti kasneje popolnoma nepričakovano tudi drugi otrok. Vendar otroci niso prinesli nazaj tako želene in hitro izgubljene družinske sreče. Ravno nasprotno, rodilo se še več prepirov in obojestranskega nerazumevanja. Otroci so rasli in mansardno stanovanje postalo pretesno, zato je padla odločitev o gradnji nove hiše. Tako sem se vsemi močmi vrgal v ta nov cilj, nov projekt, žena pa se ukvarjala z otroci. Vsak je živel v svojem svetu in opravičeval svoje potrebe v tem svojem svetu. Vendar Jezus je bil ves čas z nami, čeprav se tega takrat nismo zavedali. On je usmerjal krmilo v pravo smer. In ta smer je bila preselitev iz Maribora v Lenart. In po 6 letih, namreč po 6 letih, ko je bila hiša dokončana do te mere, smo se lahko v njo preselili, vendar je bil že zakon pred razsulom. Čeprav so bila žena izmučena in prazna od brezštevilnih poskusov, urejevanja medsebojnih odnosov po raznih zakonskih svetovalnicah in seminarjih, ki niso rodili posebnega sadu, se je v življenju naše družine sicer nezavedno, zlagano, nekaj vendarle spremenilo na bolje. In to je bila sprememba okolja, tako za najo z ženo kot za otroke, ki je bila v Lenartu bistveno boljša kot v Mariboru. Pogosteje smo kot družina začeli zahajati k nedeljski maši, sin je začel z ministriranjem. S časom smo se navezali stike z ostalimi župani, s kaplanom, dekanom in tako sem pri svojih 50 letih prvič znašel s svojo ženo v Medžugorju skupaj s svojimi župlani iz Lenarta in ostalimi. Ko sem se tistega leta, aprila 12, prvič vrnil z Medžugorja, sem sprejel sklep, da bom začel vse znova, da bom začel živeti v Medžugorje, tudi v službi, pri delu, v župniji, v prostem času, predvsem pa doma v svoji družini. Prišlo je do kar nekaj radikalnih sprememb. V službi sem se odločil, da ne mislim več lagati v imenu službe. Odjavljeni so bili vsi nepotrebni TV programi, drugi televizor,
ki je motil otroke, je romal v keson za odpadke. Ženo sva takoj naslednji teden sva se znašla v molitveni skupini in malo kasneje v kar 2 zakonskih skupinah. Sam sem član tudi moške skupine. Najvažnejše in najdragocenejše pa je, da smo kot družina začeli skupno večerno molitvijo rožnega venca, ki še hvala Bogu vedno traja. Vendar ne glede na vse povedano zase, lahko rečem, da se vsakim dnem v meni zmanjšuje tisti prvi Bogdan. Pred Medžugorjem in meni raste tisti drugi Bogdan. Tak, ki želi hoditi za Jezusom, ki želi biti aktivno vključen v življenje družine, ki želi biti vzor, kako pošteno živeti in spoštovati druge, ki želi osvojiti srca svojih otrok in jih vzgojiti v odgovorne može in žene, da bodo sledili Jezusu Kristusu. In za konec še citat iz Svetega pisma, Jozoje 14:15. Ne vem sicer, kako je z vami, vendar jaz in moja hiša bomo služili Gospodu. Hvala Mariji in Jezusu za vse milosti in darove, ki sem jih prejel jaz in moja družina, in hvala, ker ste me poslušali. Gospod, združeni smo s Teboj, tudi v svetem zakramentu, in daješ tudi mir tistim, ki so pred ekrani, njihovih domovih, ker so v srcih povezani s Teboj. Duhovno obhajilo. Hvala Ti za Tvoj duhovni dar življenja v Tvoji milosti, prav sedaj, v tem trenutku. Hvala Ti, da svoje življenje spreminjamo v Tvoji milosti in Tvoji ljubezni, iz minusa na plus, iz propada v življenje, iz nesreče v srečo, iz prekletstva v blagoslov. I think